Zamisel o knjigi o Fužini in Zagradcu je pri Rošlju zorela dalj časa. Temu primerno dolgo je tudi zbiral gradivo zanjo. Največ sem dobil iz šolske kronike, iz župnijske kronike in pa iz zapiskov župnika v Šmihelu, ki je bil dober zgodovinar, Zupanc Alojz. V kulturnem programu o predstavitvi knjige so nastopili številni lokalni ustvarjalci, ki so s tem dokazali, da je družabno življenje v Fužini in Zagradcu danes še kako živo. V kulturnem društvu deluje mešani pevski zbor, moški pevski zbor, otroški pevski zbor, gledališka skupina, otroška gledališka skupina ter tamburaška skupina. Večinoma delujemo v samem kraju in občini Ivančna Gorica, radi pa se odzovemo tudi na povabilo sosednje občine, pa tudi izven meja. V turističnem društvu Zagradec se trudimo, da je najprej nam, krajanom, čim bolj lepo. Da se počutimo prijetno in domače, tak je tudi sloga naše občine. Kajti, če bo lepo in prijetno nam, ki živimo tu, bo lepo tudi tistim, ki zaidejo v naše konce. S knjigami bogatimo in razvijamo svoj jezik, so prepričani ustvarjalci dogodka. Vsekakor pa domoznanska dejavnost služi raziskovanju in razumevanju lokalne skupnosti, podpira podobo lokalne identitete ter spodbuja lokalne ustvarjalce, da se predstavljajo na lokalnem nivoju. Narod brez kulture ne more ne živeti in tudi ne preživeti. In za dobro načrtovanje prihodnosti je pomembno poznavanje preteklosti. Zato in to v občini Ivančna Gorica zelo dobro vemo in smo zelo naklonjeni kulturi. Tudi s to knjigo želijo več pozornosti preusmeriti na tisti del Ivanške občine in Dolenjske, ki je prepogosto in neupravičeno spregledan.